I trgovina Jim Beam Picasso ima v juliju za vas veliko novosti. Edinstvena kombinacija vitamina C in cinka ter izvlečka ingverja v obliki pastil. Poleg tega, da podpira imunost in živčni sistem, skrbi tudi za naravno tvorbo kolagena. Multivitamin v obliki okusnega napitka Vitality Complex Drink bo poskrbel za vaše splošno zdravje in obrambno sposobnost organizma. Navdušil vas bo z vsebnostjo 13 vitaminov, 6 mineralov, inulinskih vlaknin in drugih aktivnih sestavin. Ljubitelji zdravega načina življenja bodo veseli brezglutenske in lahko prebavljive bioquinoje. Izjemna je ne le zaradi vse stranske uporabnosti, ampak tudi zaradi deleža beljakovin in vseh esencialnih aminokislin. Odslej boste v naši ponudbi našli tudi priljubljeno nemško blagovno znamko Zucker. Osvojila vas bo s portfeljom izdelkov brez dodanega sladkorja, ki so sladkani le z naravnima sladiloma ksilotolom in eritritolom. Zaradi tega imajo njihove čokolade, džemi, namazi ali sestavine za kuhanje in peko veliko nižji glikemični indeks in delež kalorij. Oglejte si novosti na jimbeam.si, e-trgovini s progresivnimi živili.